Drage občanke in občani, spoštovane ravnateljice, spoštovana sodelavca, lepo vas pozdravljam na, kot smo slišali, tradicionalni prireditvi v zaključku tudi letošnjega leta. Ko takole bežno pogledam, moram reči, da vas je kar veliko, kar me razveseli in da ste prišli tudi vsi tisti, ki smo vas med letom posebno povabil, seveda na novo povabo in ste se odzvali mojemu povabilu. Sicer pa, glede na to, da zunaj še ni snega, sem vesel, da imamo tule v tele dvorani prijetno ozračje oziroma ambijent, da bomo lahko pričarali tudi začetek tega prazničnega decembra. Zato hvala, ko smo slišali vsem, ki so pripravili tule tale današnji program. Sicer pa vam dobrodošlico izrekam v ponovno najlepšem zdraviliškem kraju v Republiki Sloveniji, pa ne zato, ker sem jaz tako rekel, ne, verjamem, da se vi z mano strinjate, ampak zato, ker je to strokovno mnenje komisije pri Turistični zvezi Slovenije in to že petič v zadnjih 10 letih, oziroma lahko rečem, zmeraj, ko smo lahko tekmovali po kriterijih Turistične zveze Slovenije, smo bili zmeraj zmagovalci. Leto še tudi po glasovanju spletnega portala, kar ima še po mojem mnenju večji utežen. Prepričan sem, da so k temu pripomogli tudi vsaj 10 večjih pomembnejših projektov, ki smo jih v letošnjem letu predali svojemu namenu. Verjetno najbolj opazni in prepoznavni sta dve parkirne hiše, ena pri kulturnem centru, druga pred zdravstvenim domom. Po podatkih javnega zavoda Celjske lekarne bi naj nova lekarna tudi zaživela v novih prostorih ob koncu letošnjega ali v začetku prihodnjega leta. V športnem centru smo med pomembnejšimi projekti zgradili nov malo nogometni stadion z tribunami za 300 gledalcev. Upam pa, da ste slišali tudi, da smo zgradili novo kolesarsko stezo v dolžini 10 km v Vonarski cesti proti Podčetrtku. Lahko bi še našteval, ampak danes ni potreba niti ta priložnost. Kakorkoli že, tempo življenja, predvsem tistih, ki smo danes v službah in verjamem, da tudi mnogih izmed vas, ki ste v zasluženem pokoju, je takšen, da imamo premalo časa, da izkažemo pozornost in izkažemo hvaležnost predvsem vsem tistim, ki si to zaslužijo. Moramo ohraniti vrednote, dostojanstva in spoštovanja. Moramo najti čas za prijatelja, soseda, sorodnika. Tako malo je potrebno, da izkažemo neko pozornost. Samo ta čut moramo imeti. In mesec december je ravno pravšnji čas, da to tudi storimo. Želim si, da to čim večkrat naredite, še bolj pa si veselim oziroma si želim, da bi te majhne, a iskrene pozornosti bili čim večkrat deležni. Zavedam se, da v življenju niso samo lepe stvari, ampak da je tudi žalost, samota, prizadetost. Vendar pa z pozitivnim pogledom na življenje bomo tudi te stvari lažje premagali. Novost ob vstopu v ta praznični december v letošnjem letu se bo odvijala v Rogaški Slatini na Evropski ploščadi skozi projekt Kristalne vasi. Verjetno ste zaznali, da so paviljončki in stojnice že postavljene, tako bodo vsako soboto in nedeljo popoldan v decembru pa vse tja do sredine januarja tudi različne glasbene prireditve. Jaz verjamem, da se bo za vsakega nekaj našlo. Drage gospe, gospodje, upam, da smo vam z praznično okrasitvijo mesta nekoliko polepšali vzdušje ob vstopu v ta praznični mesec. Želim si, da bi z nami tudi kdorkoli bo zmogel letos stopili v novo leto na silvestrovanju na prostem, ki ga pripravljamo kot že zadnjih nekaj let. Sicer pa danes vam voščim prijetne, vesele, mirne božično-novoletne praznike in naj vas obdajajo ljudje, ki vas posrečujejo. Pa srečno v novem letu in zdravi ostanite!